v zadnjih letih smo pridobili zelo veliko. V zadnjem šolskem letu oziroma koledarskem letu smo pridobili novo kuhinjo, novo jedilnico, prenovljeno stranišče za učence, novo učilnico za matematiko, prenovljeno telovadnico, urejeno zunanje igrišče, letos nov vrtec, lani novi atletski stadion in še in še. Decembra jih bo pa 145. Naš glavni in največji projekt je pouk. Redno delo v razredu in v oddelku v vrtcu. To je naše najpomembnejše delo in izbiramo vedno takšne projekte, v katerih imamo kakšno korist, ki ga lahko uporabimo pri pouku. Veliko projektov je takih, v katerih ne vidimo neke konkretne koristi. Recimo konkretno projekt Comenius od leta 2003 s Francozi, Čehi, Bolgari, Romuni, Turki sodelujemo. To je takih večjih projektov, računalniško pismenjevanje, pa še mogoče kaj manjše.